Olha, coi! Cede-me, ouça-me! Ah! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, ljudje, ki kaj dogaja danes. Pri meni zdaj tule, ko gledaš, je jutro, zgodaj zjutraj, se ni tako, pač ura tukaj, ko kažu, tukaj je. Lijamčka sem dal vrtec, tako vsako jutro, ponedeljek je, pijem zdaj kavico tule za mizico. V Kiki Family šalčki, ne? Sedni je zdaj napovedano slabo vreme, zunaj dešli je, čist je brez veze. No, moramo si kaj začeti, počasi bojo prazniki, pa še vun, no, moramo iti. Nekaj pravijo, da bojo državo spet dol zaparli, da spet namo mogli nekaj moriti, tak da. Ljudje, ki jaz že pogrešam tiste božične nakupovanja, ko smo vunu hudli, brez skrbi, si šel na kako kavico, na kako pijačko, gor v trgovini, medtem ko si nakupoval, ko si imel polno daril v eni roki, pa polno daril v drugi roki. Zdaj pa druga ne moreš narediti, ko doma čičat pa na računalniki nakupovati. Zdaj pa, ko smo glih pri tem, pri totih darila. Ljudje, ki Kiki Family Pika Shop, če češ razveseliti kakega prijatelja, prijateljico, družinskega člana, če gleda Kiki Family, je Kiki Family Pika Shop glih pravo mesto za tebe, da nakupuješ darila. Zakaj pa že zale jaz to govorim za tota darila, ker bo Božič bo zelo hitro tu še slaba dva meseca. Pa da ne o te misli, jaz vam ne zale tole govorim, da bi čim več prodal, ampak dejansko iz izkušnj, iz lanskega leta. Lani se je začela gužva že novembra, tako zdaj. Zale smo opazili pri naročili, da ste nas začeli zasipati za naročili z leve in z desne, da koma fulgamo. Ljudje, ki zale si naročite darila za Božička, ker pol vam ne moremo obljubiti, da boste pravčasno dobili. Ker morate razumeti, naša Kiki Family je le nova znamka, nova firma, koma lani smo začeli maksimalno delati. Samo eno še Viljo imamo trenutno zaposleno. Ona dela na polno, več ko pa delati pa tudi ne more. Tak da, naročite darila že zdaj za Božička, ker... Božiček bo krk malo tu, ne? In vzami si svojo šalčko, vzami si svoj hudi, pa še ogromno drugih stvari imamo. Idi pa si poglej. Nekaj si pa pozabil povedati, ne? Kaj? Da tvoje največje darilo sem pa jaz. On je želo veliko darilo, pa Liamček tudi, ali ko ga ni. Kaj si bomo pa danes začeli? Kaj druga kot challenge, ko je zelo slabo vreme, delamo challenge. Danes bomo naredila 10 sekundni challenge, v bistvu obstaja 7 sekundni challenge, mi bomo pa naredila 10 sekundni challenge. Kaj to pomeni? Dala bomo vsak drugemu 3 naloge in jo moraš upraviti 10 sekundah. Torej, jaz rečem Sanji, naprimer, tule smo nekaj pripravljali, naprimer, fafarone pa čebulo. Ena od totih nalog bo ziher moja ali pa Sanjina. Naprimer, rečem, Sanja, pojej čebulo v 10 sekundah. Pa pa šivamo, ne? Kdo bo prvi? Gremo kamen, škarje, papir. Ja, tisti, ki res mora, začne. Kamen, škarje, papir. Pa daj, no, ne. Tisti, ko zgubi, začne. Ne, a, ki res mora. Ok, kakva naloga? Ok, prva naloga. Čaka? Sanja, si kojna lista pisala. To sem upala, da nam je zdobila in želja sem jo resničila. Daj si nogo za vrat. Če pa ne, jaz te ne lahko daš meni 4 mesece na razpolago ceta, pa nam dal noge. Pa da pač probaj. O, bravo. Ne, a gre. Pa dober si, dober. Gremo en like za gumico Kikija. Ok, Sanja, zdaj sem pa jaz na vrsti. Sanja, pojem v 10 sekundah čebulo. Zdaj. 10 sekund imaš cajta. Grizi, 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 grizi. 7, 8, 9, 10, fertik. Ne. Pa daj, no, čebula. Zdaj pojej do konca, bejk pa na umetalje. To mi pol sem narezala, pa bi životu dal. Bejk pa na umetalje. Paparone. Dragi moj, tule v sklečki imaš. Evo, evo, vse sem rekel, paparone. Zdaj. 10 sekund. O, veta kako ti peče, pač pasionarsko. Jaz sem prej enega pojedla, pa me je skor nesla. 9, 10, stop. 10 sekund, ti je rahalo? O, Kiki! Kiki mašina, mišica! Nočem vedeti, kak bo pol, ko bo šel srat. Mleko, mleko! Poišči eno stvar, ki se začne na črko M. 3, 4, zdaj! Išče, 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 grače išče. Fertik! Zdaj že... Ja, mam! 20 sekund je živimo. 20 sekund je živimo, 20 sekund je živimo. Val pred se ti dal. Ne vela, ne vela. Ocenite vi, ali vela, ali ne vela. Vete kak je lepi, valjda ta vela. Op!
Ok, Kikijo bomo dali za eno ful lahko nalogo. V 10 sekundah bo mogel spiti tisto le vodo tam. Ne, to ni lahka naloga. Halo, halo, halo. V 10 sekundah vodo spiti. Okay. Vsi kako en je naredil. Ja, tisti, ko stisnejo z grlo, moraš znati. Zdaj. Odštevamo. Kaj je? Kaj? 7, 8, 9. Kaj? Sem vam rekla, da ima velike lape. Samo očitno ima še kaj druga. To še nisem življenje probal spiti zaradi takne vode. Ko gledate, zakaj ljudi tak stisnejo? Jaz sem tole zastisnil, samo potisnilo mi je vodo, če želudec notri. Ja, malo zaboli, ampak gre skozi. That's what she said. Zadnja naloga pa ima Sanja ABC dopovedati v 10 sekundah, ampak si mora vodo naliti v uste. Smo pa right? Smo. Zdaj. Kona kar pojedla vodo, dude. Daj. Ni ratala. To ne gre. Ko sem htela A reči, mi je kako. Daj ne, za finto probaj, da boš videl, da dejansko ne morete povedati ABC, da če imate vodo v usta. Ocenite v komentarjih, komu je uspelo zmagati toti challenge. Če si prišel do sem, še obvezno ostani tu, ker zales ima pa za vas eno dobro zgodbo Airsofta. Ostani pa si poglej še eden Kiki Family Airsoft video. Pozdravljeni v novem Airsoft videu. Današnja igra je potekala na Pohorju, na našem poligonu. Razdelili smo se v 3 skupine po 3 igralce. Naša naloga je bila zavzeti hrib, minirati bombo in zdržati 15 minut, dokler bomba ne eksplodira. Evo ga. Evo ti je. Poizkušali smo se prebiti na hrib z desne. Tam nas je čakala zaseda. Ker pa sem bil malo oddaljen od soigralcev, sem edini preživel in ostal sam na sovražnikovem zemlju. Ovci? Ok. Ker je bil hrib že zavzet, sem se prebil nazaj do svoje baze, kjer me je čakala ekipa, da se zopet poskusimo prebiti nazaj do vrha. Tak gremo mi, in tu vzadi za hrtom. A ja, kaj drugi drži, ne? Ja. Ja, gremo kaj tu. Hrče, ko je Ritka šla. Če nisi dvignil roke, kuj. Igra se je končala. Čas je bil, da se mi odpravimo na hrib in obranimo bombo. Na hribu smo sklenili zavezništvo z drugo nasprotno ekipo, da nam pomaga premagati tretjega sovražnika. A žal niso vedeli, da so naši plani rahlo temni. Popolj njih postrelamo. Se, oni. Ja? Oni ni bom spravili, mi pa ni bom. Jaz sem plunil v roko, nema jema. Jaz nisem plunil, tem pa jaz postrelal. Sovražnik mojega sovražnika, moj prijatelj, ne? Dokler obstaja. A ja, ko, ko bomo njih bom spravili. Akcija. Da, akcija, gremo. Čekaj, ka, samo mi moramo braniti. Akcija, akcija, akcija.
O! Hit! Kar po ponovnem respawnu smo odstranili še zadnjega nasprotnika iz tretje nasprotne ekipe. Sedaj nas je še čakal umazan del naloge. Odstraniti zaveznike. Če njih ni več, te pa sta mrtva. Rekl sem ti, da počakaj, da! Izdajstvo! Njih smo uspravili, evo, misija končana. Ker ni bilo več nasprotnikov, smo zopet postavili obrambo in počakali, da se vsi nasprotniki ponovno vrnejo v igro, ter nas napadejo iz vseh strani. Ker sem bil zelo dobro skrit, se mi je eden od nasprotnikov pretihotapil za hrbet, brez da bi me sploh opazil. Hit. Kar kmalo se je igra končala. Uspešno smo obranili hrib in zmagali smo igro. Upam, da vam je bil tudi video všeč. Obvezno lajkaj, komentiraj, naroči se na naš kanal, če še nisi. In vidimo se kar kmalo. Do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Ajde, vidimo se. Ciao. Kako mi glasa zmanjkuje. Ajde. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over